Veleslalomski kristalni globus, Viktorija Rebensburg. Glasni so navijači v cilju, razumljivo. Le je že dvakratna dobitnica veleslalomskega globusa. 2011 in 2012 ga je osvojila. Samo štiri smučarke v zgodovini imajo tri ali več kristalne globuse. Freni Schneider, Anja Persson, Anne-Marie Moser-Prell in Lise-Marie Morero. V letošnji sezoni je Viktorija Rebensburg tako rekoč vse posvetila veleslalomu, izpustila del poletnih priprav na južni polobli, med sezono izpustila zaradi bolezni dva vikenda hitrih disciplin, prejšnji teden izpustila Kran Montano. Za zdaj hitrejša od Mikaele Šifrin. Vrhunsko deluje za zdaj v drugi vožnji Viktorija Rebensburg. Brez kakršnekoli napake. Kakšna bo zdaj prednost pred Šifrinovo? 18 stotink ima za spodnji del. Ali bo to zadostovalo? Gledalci v cilju so zdaj na nogah glasni. Če zdaj prehiti Mikaelo Šifrin, potem jo bo zanesljivo prehitela tudi v seštevku sezone v veleslalomu. Daj, šlo se je! Viktorija Rebensburg je za 8 stotink prehitela Mikaelo Šifrin. Tessa Worley je na 12. mestu. Ja, če bi Viktorija Rebensburg današnjo tekmo dobila, potem je tudi že dobitnica veleslalomskega globusa. Če bo tekmo končala na drugem mestu, potem bo pred zadnjo tekmo imela ja, tudi da skoraj da neulovljivo prednost, mislim da 92 točk. Ampak poglejmo zdaj najprej, ali lahko Ragnhild Mowinckel naslovu olimpijske podprvakinje v veleslalomu zdaj doda tudi prvo zmago v svetovnem pokalu. Zanimivo, je članica istega kluba v kraju Mölde na Norveškem kot zadnja norveška veleslalomska zmagovalka svetovnega pokala Andrine Flemen. Zgora je Mowinckelova izgubila 24 stotink v primerjavi z Viktorijo Rebensburg. Pa zelo dobro nadaljevanje, tu je zdaj spet nekoliko oprijemljivejša prednost za Ragnhild Mowinckel. V vaših zaslonih trenutni vrstni red v seštevku veleslalomske sezone. Rebensburgova že ima neulovljivo prednost pred Mikaelo Šifrin. Zdaj samo zmaga Ragnhild Mowinckel še ohranja teoretične možnosti za Tessa Worley. Mowinckelova ima 28 stotink zaloge za spodnji del. Ali bo v fantastični sezoni zdaj dodala novo poglavje Ragnhild Mowinckel. Dobro gre tudi v spodnjem delu. Ragnhild Mowinckel je zmagovalka. Fantastičen tudi spodnji del in po vseh uspehih letošnje sezone ima Ragnhild Mowinckel tudi svojo prvo zmago v svetovnem pokalu in to na kakšen način za 66 stotink je na koncu prehitela skupno najboljšo veleslalomistko letošnje sezone Viktorijo Rebensburg.